zadnji borec za resnico. Reporter Milan. Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sedi resnice. Posnetek, ki ga boste slišali, je nastal nekaj dni nazaj, ko je bilo na Goričkem v Prekmurju, natančneje v vasi Selo, že 14. srednjeevropsko tekmovanje v ročni košnji trave. No, tukaj smo zdaj v selu, kjer se bo vsak trenutek začelo to tekmovanje s koso in z mano je organizator gospod Mumlek. Dobar dan. Dobar dan. Lepo vreme in ogromno ljudi, ne? Zdaj imamo gužvo, ker smo mogli parim reči, ne, drugo leto moramo narediti tribune, pa večjo fleho tu vsekako rezervirati, ker zdaj je že udeležba, res pa morate vedeti, da košnja ni zdaj tako, da bi si šel s prstom nekam. Da to je zahtevna stvar in nevarna hrati, ne? In tudi ne morate vedeti, najboljše je pokošeno s košo. Pustimo zdaj ti mi vse tote automatizacijo, samo to, kaj ti potegneš za koso, to živi narada je. Ja, ampak je pa res, da se dan danes to več ne uporablja toliko to orodje, ne? To si vi mislite. Mi smo zdaj dali pobudo, da bi prepovedali kosilnice. Zanimivo, ja, okej. Okay. Ja, ampak vidim pa, da se bo tu veliko kosilo, ker to je res ogromno, ogromno prostor, ogromno travnik, ki ga imate tukaj zagrajenega. Mumlek! Mumlek! Ja, kaj je? Kdaj se začne? Čaki, da imam zdaj to intervju, no. Čukaj, jaz predam pokal, ali kdo bo dal? Ja, počaki malo. Viš, da se tu pogovarjam z novinarjem. Novinar, kaj si mu povedal, da sem bila od leta 70 do 76 svetovna prvakinja? Če si bila edina, no. Ja, kaj edina? Kosila pa sem. Ja, dobro, počaki, no. A, pa 2-8 državna prvakinja. Ja, hvala lepa, jo, čestitke, gospa. Kaj ste vi vedeli, da sem leta 69 v Banje Luki pred Titom kosila? Ja, bravo. Ja, pol metra od njega sem šla, samo je nedlo varnostniki so skočili na mene, sem samo rekla, svoboda narodu. Futra pa so bolj skor na Goli otok dali, ker sem preblizu šla. Pa ker so misli, da smo Rusi. Dobro, no, dobro. No, samo res je to velik travnik, to se bo namatrali tekmovalci. Ja, no, morate vedeti, da to je ena tretjina, je samo za te kosce. Dve tretjini pa se evo zdaj pravkar začne nastop naše akrobatske skupine. A, kaj z letali? Ne, z BCS-kami, temi kosami, akrobatska skupina Goričko, vidite, zdaj že trije pridejo. Ha, zanimivo, ja. Šume vun, ja. Potem pa se kome začne evropsko. In kaj za oni delajo, vidim, da tu kar kosijo, ampak... Ja, zdaj bi mogla stopiti gor na hrib, bote bolj na koncu videli, ko bo zdaj fertik, ker so v formaciji, vidite, kak grejo en mimo drugega na pol metra, to je strenirano, vidite, so ure treninga, to je nevarno. Če bi bila na bregu, bi videli, da je že skoraj fertik potret... dolgoletnega kosca našega Jože Mumleka tu, Goričkega, ne? Ja, krasno. Ja, on je bil dober kosec, ne? Ja, torej kaj naj rečem, hvala lepa in naj se igre začnejo, ne? Najboljši zmaga. Mumlek! Ja, kaj se slačiš, no? Ne, kosila, bom se se odločila. Dragi dame in gospodje, da ne pozabite, sicer ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Pred Titom sem šla!